večerjo ljudi pogostimo. Teden popestrimo s TV OED, to je ekskluzivno samo na GCC. Kjerkoli ta teden ti boš preživel garantirano, da bo se uspel. GCC, v centru mesta in prihodnosti. GCC, naj združuje naše poti. GCC, z nami živi. Glasba zveni v vsaki od zaseb, šalci pa bo zadrt za moment. Igralci za nas imamo gledališče In prosim, na odru igrišča. debatne knjige poširite besedišče, na GCC talente se poišče. Kuk in mazijo naše dolčaš, dobro znanje za maturo imaš. Brez strahu na študij nadaljuješ, pritiskom drugih ljudi kljubuješ. V prihodnosti mirno premišljuješ, glej ga junaka. Na GCC šolega prvaka. GCC, v centru mesta in prihodnosti. GCC, nas združuje naši poti. GCC, v centru mesta in prihodnosti. GCC, nas združuje naši poti. GCC, z nami živi. Pesnik William Wordsworth je nekoč zapisal, da so najboljši del človekovega življenja njegova mala, brez imena in pozabljena dela dobrote in ljubezni. Dobra dela človeka namreč osrečijo, njegovemu življenju dajo smisel. Ko torej naredite nekaj dobrega, tega ne storite le za sočloveka, temveč tudi zase. Prav v tem se skriva zanimiv paradoks. Ko pomagamo drugim, polnimo tudi sebe. Če bi dovolj dolgo filozofirali, bi slej ali prej prišli do zaključka, da je biti dober pravzaprav sebično. In če tudi velikokrat slišimo, da je to slaba osebnostna lastnost, si danes dovolimo ravnati dobrodelno, dobro, sebično. Spoštovani profesori in profesorice, cenjeni gospod ravnatelj, predstavniki celjskih srednjih šol in dijaške skupnosti Celje. Dragi gostje, prisrčno pozdravljeni na že 18. tradicionalnem dobrodelnem koncertu Gimnazije Celje Center, ki ga letos organiziramo dijaki 4. Č razreda. Neko jutro sem se prebudil, bela čau, bela čau, bela čau, čau, čau. Ko neko jutro sem se prebudil, sovražnik stal je pred menoj. O partigiano, portami via. O bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellir. Groppi scopli, pot planino. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Groppi scopli,
le genti che passeranno. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Tutte le genti che passeranno mi diranno che bel fiore. E questo è fiore del partigiano. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E questo è fiore del partigiano morto per la libertà. E questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. Letošnji dobrodelni prispevek namenjamo 6-članski družini Ilmančnik, ki je v uničujočih poplavah izgubila svoj dom. Že 2 leti si z vso močjo prizadevajo najti rešitev, a ko se vrata uradnih poti zaprejo ali pa ostanejo predolgo priprta, postane pomoč sočloveka toliko pomembnejša. Danes smo se zbrali, da družini pomagamo vzpostaviti temelje novega doma, v katerem bodo znova zaživeli mirno in dostojanstveno. Iskrena hvala vsem, ki ste danes tukaj in ste s svojo prisotnostjo ter podporo postali del njihove zgodbe. Na oder vabim gospoda ravnatelja, profesorja Roka Lipnika. Iskrena hvala za vso podporo, ki krepi našo skupnost in omogoča, da skupaj ustvarjamo dogodke, kot je ta, ki povezujejo in dajejo upanje. Spoštovana družina Irmančnik, dragi dijaki, spoštovani sodelavci, cenjeni gostje, vesel sem, da danes lahko skupaj praznujemo. Da praznujemo dobrodelnost, da praznujemo sodelovanje, da praznujemo medsebojno pomoč in podporo, da praznujemo in se s pesmijo postavljamo v realnost. Pobude in ideje naših dijakov so res hvalevredne. Saj že 18. zapored organiziramo dobrodelni koncert na njihovo pobudo. Letošnji koncert dijaška skupnost organizira skupaj s 4. Č razredom in veseli me, da se štafeta dobrodelnosti prenaša in na šoli res živi kot vrednota. Spodbudno je tudi, da se kot nastopajoči danes predstavljajo naši nekdanji dijaki, Parvani Violet, Jaka Hliš in Samanta Maja. Za komični del pa bo skrbel David Gorinšek. Seveda pa si nobenega koncerta ne predstavljamo brez naših GCC glasbenih zasedb. Iskrena hvala vsem za sodelovanje, za podporo projektu in za vašo dobrodelnost. Čestitke 4. Č za razredničarko Aljo Pristovšek, čestitke dijaški skupnosti pod mentorstvom Ane Metličar, hvala Majrak za grafično podobo, čestitke vsem nastopajočim in mentorjem, The Schlagersom in Gypsy Sextetu pod mentorstvom Saša Šonca in plesni skupini pod mentorstvom Nikite Umrzu. Iskrena hvala tudi vsem gostom iz sosednjih srednjih šol, ki ste danes tukaj in ste se odzvali naši pobudi. Hvala tudi vsem ravnateljem in obiskovalcem. Dijaki 4. Č so v dobrodelnih odzivih prepoznali tudi nekaj oddelkov, ki se jim posebej zahvaljujejo s simbolnimi nagradami, ki jih boste prejeli od 4. Č po jesenskih počitnicah. Ti razredi ste 1. I, 1. J, 2. B, 2. J in 3. B. V dobrodelnosti res ni prostora za tekmovanje. Ste pa dijaki s svojim zgledom, svojo srčnostjo, svojo solidarnostjo in z odgovornostjo pokazali in dokazali, da skupaj res zmoremo veliko. Hvala in čestitke vsem. V preteklih 17 letih smo na dobrodelnih koncertih že zbrali preko 90.000 evrov za različne dobrodelne organizacije, društva, občine, družine in posameznike, ki so potrebovali pomoč. Hvala, da humanitarne akcije, prostovoljstvo in solidarnost gojimo še naprej. Dragi dijaki, dragi učitelji, dragi gostje, pred jesenskimi počitnicami in pred dnevom reformacije vam želim mirne in spokojne dni, da boste imeli čas zase in za svoje bližnje. Predvsem pa, da se bo šolski ritem umiril, si boste nabrali energijo za lepo jesen in v čudovit uvod v zimo. Prijetne počitnice in pojdimo s pesmijo v realnost.
Gospod ravnatelj, hvala za vaše besede. Ker se je družina Irmančnik kljub težkim preizkušnjam odzvala našemu povabilu, na oder s posebno hvaležnostjo vabim Anjo in Iztoka, starša 4 otrok. Pogum, da spregovorita o svoji zgodbi, ni samoumeven, zato ima njihov glas danes še večjo moč. Lep pozdrav vsem. Danes ima to, da stojim tu pred vami, za mene še prav poseben pomen, saj sem tudi sama bila nekoč dijakinja gimnazije Celje Center. Koliko let nazaj je to bilo, raje ne štejem, ker je še bilo v prejšnjem stoletju. Pisalo se je namreč šolsko leto 95-96, ko sem prvič prestopila prag prvega B razreda te šole. Naša razredničarka je bila takrat gospa Irena Benedičič, profesorica slovenskega jezika in književnosti, ravnatelj pa žal že pokojni gospod Igor Majerle. Na srednjo šolo in srednješolske dni imam zelo lepe spomine, pravzaprav se skoraj ne spomnim ničesar slabega. Res pa je, da takrat še ni bilo te velike športne dvorane in ne dobrodelnih koncertov, zato bi vsem, ki vlagate svoj čas in energijo, želela čestitati za izvedbo vašega že 18. dobrodelnega koncerta. Iz srca se zahvaljujem, da boste v letošnjem letu zbirali sredstva ravno za mojo družino. In prav nikoli si nisem mislila, da se bom ravno s tem namenom kdaj vrnila na to šolo. Dragi dijaki, želim vam, da to dobrodelnost in sočutje v srcu da to dobrodelnost in sočutje v srcu ponesete tudi izven meja te šole. In kar je še najbolj pomembno, da če se kdaj v življenju znajdete v težki situaciji, da prosite za pomoč, ker verjemite, da prositi za pomoč in jo prejeti je dosti težje, kot pa jo dati. Velik hvala tudi v imenu vseh najinih otrok, saj so v prvi vrsti predvsem oni tisti, ki potrebujejo varen dom na nepoplavni lokaciji. V naslednjem letu pa si želim oziroma si želiva, da bi se dela v občinstvu in po svojih najboljših močeh pomagala tistim, ki jih boste izbrali za vaš naslednji dobrodelni koncert. Hvala 4Č, hvala gospa Ana, gospod ravnatelj, hvala vsem dobrodelnim glasbenikom in vsem, ki prispevate za nas. Ja, zdaj še pa en velik srčen pozdrav v mojem imenu. Anja, kot ste videli, je hodila na vašo šolo, zato je imela vse pripravljeno. Jaz sem hodil pa malo, bom rekel, k sosedom, srednja ekonomska šola Celje. Hodil sem pa na 600 metrov pa laufat k vam. Tako da to je tudi, bom rekel, Celje poznam, zato ker sem bil dijak v Celju. Rad bi pa, Anja je že tako lepo zaključila, da hvala, še enkrat hvala vsem vam, ki ste danes tukaj. A veste, da je danes ravno 2 leti, 2 meseca pa 20 dni od poplav, ki so nam uničile dom. V tem obdobju je bilo zelo težko, naporno, drugič smo že preseljeni, živimo še, bom rekel, na začasnem prebivališču.
ne glede na to, da je bilo hudo, stresno, včasih tudi ponižujoče, da smo v bistvu se bodrili eden z drugim, smo pa v tem času spoznali veliko dobrih, srčnih pa iskrenih ljudi. Takih, ki ste danes tudi tukaj. Tako da, hvala. Še enkrat hvala gimnaziji Celje Center za vso organizacijo, za vso podporo, za vse. Hvala, da delite našo zgodbo naprej. Hvala za vsak doniran evro, ki ste ga že donirali, pa ki še ga boste donirali. Tako da hvala tudi četrtmu Če. Se še ne poznamo, ampak radi vas imamo. Hvala. Najlepša hvala obema. Veseli smo, da vam lahko vsaj malo pomagamo. Sedaj pa nam bo zapela in zaigrala naša šolska skupina The Schlagers, ki je pod vodstvom profesorja Sasa Šunca za nas tako sebično pripravila 3 skladbe. Ljubezen in šolski dni, Nad mestom se dani in Užitek na replay. Schlagersi, izvolite. Rada imela je
Najlepša hvala našim glasbenikom. Obstajajo bližnjice do sreče in ples je ena izmed njih, je dejala Viki Baum. Da lahko torej do sreče pridemo po čim krajši poti in čim hitreje, vabim na oder plesno skupino GCC pod mentorstvom profesorice Nikite Omerzu. Pourquoi le monde semble si grand quand on devient encore plus grand, qu'avoir que deviennent les rêves qui s'enfuient et les souvenirs qu'on oublie. Est-ce que j'aurai toujours des questions? Peut-être que j'en ferai des chansons. Maman, dis-le-moi. On your ways, front way, back way. You know that I don't play. Streets not safe, but I never run away, even when I'm away. OT, OT, there's never much love when we go OT. I pray to make it back in one piece. I pray. That's why I need a one dance. Got a Hennessy in my hand. One more time before I go. Higher powers taking a hold on me. I need a one dance. Got a Hennessy in my hand. One more time before I go. Higher powers taking a hold on me. Baby, I like your style. Strength and guidance, all that I'm wishing for my friends. Nobody makes it from my ends. I had to bust up the silence. You know you gotta stick by me. Soon as you see the text, reply me. I don't wanna spend time fighting. We got no time and that's why I need a one dance. Got a Hennessy in my hand. One more time before I go. Higher powers taking a hold on me. I need a one dance. Got a Hennessy in my hand. One more time before I go. Higher powers taking a hold on me. Naše današnje glasbene goste verjetno mnogi dobro poznate. Samantha Maja, Jaka Hliš in Parvani Violet so namreč naši nekdani dijaki, danes pa že uveljavljeni glasbeniki, ki svojo ustvarjalnostjo in talentom puščajo močan pečat na slovenski glasbeni sceni. Dobrodelnost je na gimnaziji Celje center vrednota, ki jo že dolgo negujemo in krepimo. In lepo je videti, da ostaja del naših dijakov tudi takrat, ko odidejo v svet. Hvaležni smo, da so se odzvali povabilu. Vsak izmed njih nam bo zapel 2 skladbi, nato pa sledi še duet. Samantha Maja, Jaka Hliš in Parvani Violet, hvala za sodelovanje in pomoč.
Hvala za vašo dobroto in seveda sebičnost. Oder je vaš. Lep pozdrav, GCC. Vedno z veseljem rada pridem nazaj. Danes tudi za dobrodelen namen. Tole pesem sem letos predstavila na festivalu Melodije morja in sonca, imenuje se Horizont in je zelo optimističen, kakor danes paše v kontekst. Tako da uživajte. Mesečina sije name, lahkotno kot pero. Vem, da upanje umira zadnje, dokler je nad mano nebo. Vonju mojih las zdaj sledi, ko nosijo me spet bogovi, veslajo čez obroč. Skozi horizont, kjer je njihov dom, velik kakor dvom. In tam igrajo mi lire, božajo mi lice, ker vračam se domov. Ko sem v parku prišel, sama kot nekoč, se zvezdami takoj povežem in razsvetlim to noč. Vonju mojih las zdaj sledi, ko nosijo me spet bogovi, veslajo čez obroč. Skozi horizont, kjer je njihov dom, velik kakor dvom. In tam igrajo mi lire, božajo mi lice, ker vračam se domov. Skozi horizont, kjer je njihov vonju mojih las zdaj sledi, ko nosijo me spet bogovi, jaz vračam se domov. Najlepša hvala. Kot svojo back vokalistko sem si sposodila tudi vašo prijateljico, dijakinjo Gajo, in se ji zelo zahvaljujem danes za pomoč. Tale naslednja pesem je pa majčkeno bolj živahna in ker jaz vem, da je GCC zelo, zelo glasbeno talentiran, vas vabim, da pojete zraven. Je en tak zelo enostaven hook, ki gre takole. Amor, amor. Ok, bo šlo. Bom pokazala na vas, na različne strani, pa da vidimo, kdo je najglasnejši. Kako se naj ga sploh lotim, da ne občutim posledic. Se naj smejim ali jočem, ker spet ne vem, kaj res hočem, sem mazohist ali romantik. Mogoče pa le rabim čas.
Hvala. Dober dan, gimnazija Celje Center, še v mojem imenu. Živijo. Vedno, kadar pridem nazaj, ko je kakšna priložnost, se počutim tako, kot da je del mene spet doma. Ne vem, če je to lahko razumeti, ampak tako se počutim. In res sem počaščen in hvaležen, da lahko v bistvu na tak način sodelujem na današnjem dogodku in da je tudi ta pesem, ki je bila ustvarjena, ko je bilo težko, v bistvu lahko ena taka nosilka mogoče današnjega dogodka, nova realnost, nova prihodnost, tako da res sem vesel. Pa jo poslušamo. Hvala. Stopi na plan, naj vsak tvoj bo dan. Pomembno se to zdi, da letiš in veš, kdo si. Stopi na plan, naj vsak tvoj bo dan. Pomembno se to zdi, da letiš in veš, kdo si. Strah te je, turobna misel, v glavi tvoj zdaj leži. Odloči se, prepozno ni, izbrati nove si realnosti. Če padeš, pusti preteklosti, ranjeni sadež. Razbita okvir, tudi če padeš, pusti preteklosti, ranjeni sadež. Strah te je, turobna misel, v glavi tvoj zdaj leži. Odloči se, prepozno ni, izbrati nove si realnosti. Nova realnost te preseneti, iskrene mira v tebi zaneti. Realnost tvoja hoče biti s tabo, ti sam peli svoje tegove v pozabo. Realnost tvoja te preseneti, iskrene mira v tebi zaneti. Realnost tvoja hoče biti s tabo, ti sam peli svoje tegove v pozabo. Strah te je, turobna misel, v glavi tvoj zdaj leži. Odloči se, prepozno ni, izbrati nove si realnosti. Nova realnost te preseneti, iskrene mira v tebi zaneti. Realnost tvoja hoče biti s tabo, ti sam peli svoje tegove v pozabo. Realnost tvoja te preseneti, iskrene mira v tebi zaneti. Realnost tvoja hoče biti s tabo, ti sam peli svoje tegove v pozabo. Hvala lepa. Se pravi, v istem času, ko je bila ta pesem ustvarjena, je bila ustvarjena še ena druga in sicer malo bolj taka ljubezenska, romantična. Ko si z nekom in mu zaupaš, a je to en človek, a je to skupnost, je lepo, če si iskrena. Ne? In ko te nekdo gleda v oči in potem ugotoviš, da to ni bila resnica, kar ti je govoril, boli, dostikrat so pa razočaranja prisotna, tako da če ob temu priča samo nebo, je naslov pesmi Nebo nama je priča, da ti vse imaš in nebo je priča, da to bila je laž. Z mano pa tudi Veronika, čudovita Veronika, en aplavz za njo, Parvani, Violet. Kar nekaj let je že v bistvu, odkar sva prvič zapela skupaj in back vokale te pesmi je pospremila ena in edina, Parvani, res čudovito.
pomisli, da sva večna, bila takrat sva srečna, zdaj je tema tista, ki naju objema, po vseh trenutkih sladkih, zavita zdaj v samoto, po vsem, kar doživela sva, sprašujem se, kako to, a bi hotela še, hej, jaz vem, da hočem še. Takrat verjela sva, da to bilo je vse, nebo nama je priča, da zvezde svetijo, za eno sladko noč naj ugasnejo. Nebo nama je priča, da ti vse imaš, in nebo je priča, da to bila je laž. Bila je luna tista, ki naju je vodila, da vso noč sva iz ustnic strast ljubezni pila. Še sonce boža morje, a vseeno potone, to noč kršila sva, ljubezni vse zakone, a bi hotela še, hej, jaz vem, da hočem še. Takrat verjela sva, da to bilo je vse, nebo nama je priča, da zvezde svetijo, za eno sladko noč naj ugasnejo. Nebo nama je priča, da ti vse imaš, in nebo je priča, da to bila je laž. A bi hotela še, hej, jaz vem, da hočem še. Takrat verjela sva, da to bilo je vse, nebo nama je priča, da zvezde svetijo, za eno sladko noč naj ugasnejo. Nebo nama je priča, da ti vse imaš, in nebo je priča, da to bila je laž. Hvala lepa. Zdaj pa vas prepuščam Parvani Violet, sej bo njena glasba v bistvu vse povedala. Uživajte. Najlepša hvala. In lep pozdrav še iz moje strani. Moje ime je Veronika Štajner, moje umetniško ime je Parvani Violet. In tudi jaz sem hodila na centra in sem najbolj vesela in hvaležna, da ste me letos povabili nazaj, da lahko spet nastopam skupaj z mojimi bivšimi sodijaki na moji bivši srednji šoli, ki je dejansko bila pač tako najlepše obdobje mojega življenja. Amen. Predvsem me pa zelo veseli, da sem tukaj ob takem dogodku, ob dobrodelnem dogodku. In prvi komad, ki ga bom zapela, se imenuje Orfej. Če ste kaj seznanjeni z grško mitologijo, Orfej je eden redkih herojev, ki je odšel v pekel in prišel živ nazaj. Zdaj, po tej mitologiji je ven iz podzemlja peljal svojo ženo Euridiko, ampak se je tik na prehodu zunanjega sveta obrnil in Euridika se je spremenila v prah. Jaz sem tega Orfeja napisala na tak način, da se moj ne obrača in služi kot svetla luč, takrat, ko se znajdemo v temi. Sonce sije, ko gledam ogledalo in žarek se smeje,
ko strune lire opiram se pod talom. Nekdo je rekel, da ženska ni nagrada, ni tarča, ni tista, ki strelja. Ona je puješčica, ki blešči se v daljavi, ujami me kot sladko začimbo v dlani. V daljavi se otresam, soli utrte urani. Sonce ne rabim, lune, rabim vesolje, ki drži me. Da mi ta space, ko obsejam ta svet. Rabim koro za preplezat, svetilniki prižge se, z roko stane vnet in vodi, vodi me po poti. Vrtnice na trosi, Orfej moj le hodi in ne obrača se. Jaz sem tu, da se igram, bolj kot se hihitam. Če imam tebe, pa priznam, kot bogatstvo se ti dam. A le še orakel te je zbral, spominu rek je ostal. Ko vas vidim, izžarevate znanje, samo jako dalje, dalje, dalje oddaljavi. Ujami me kot sladko začimbo v dlani. V daljavi se otresam, soli utrte urani. Sonce ne rabim, lune, rabim vesolje, ki drži me. Da mi ta space, ko obsejam ta svet. Rabim goro za preplezat, svetilniki prižge se, z roko stane vnet in vodi, vodi me po poti. Vrtnice na trosi. Jaz sem črni bik, ki ubije matadorja, kibljem se brez okolja na nova obzorja. Vodi me, vodi me, vodi me, vodi, vodi me, vodi me, vodi me. Orfej moj le hodi in ne obrača. Vodi me iz sanje, vodi me po poti. Orfej moj ubrani, soli nasproti. Vodi me iz sanje, vodi me po poti. Orfej moj ubrani, soli nasproti. Vodi me po poti, vrtnice na trosi. Orfej moj le hodi in ne obrača se. Najlepša hvala. Tudi vam želim, da ima vsak pri sebi svojega Orfeja, ki mu razsvetljuje pot, predvsem takrat, ko je temno. Naslednji komad se mu pa reče Vroče srce. In če imate svojega Orfeja, imejte tudi vroče srce in vedno ohranjajte strast do tega, kar vas veseli, in do stvari in do ljudi, ki jih imate radi. To je Vroče srce.
kot luna je stalin v stalet, ki je v prepadu med nama. Ne pustiš nama cvetet, očitno naprej moram sama. Vroče srce mi iskre ponuja, hočem živet, kjer ogenj se spuja. Prižgem svečo, da obsije vse, kar puščam za seboj. Če bi šla na kraj sveta, nekam iskat luno, bi prišla spet nazaj, sprostit napeto struno, ker vroče srce mi iskre ponuja. Hočem živet tu, kjer ogenj se spuja. Vroče srce hoče leteti, jaz hočem ta svet s toplino prevzeti. Tvoja poteza čez oči preveza, svojo dušo tam v zvezde odet. Tvoja poteza čez oči preveza, sprašujem se, zakaj ne moreš me dojet. Poteza čez oči preveza, globine sežem, kjer ne moreš me ujet. Hočem letet, to vroče srce, hoče letet, to vroče srce, hoče svet, hočem, hočem letet. Najlepša hvala. Zdaj pa vabim nazaj na odre Jako Hliša. Glej, zadnjič sva razmišljala, da je 10. obletnica, odkar sva prvič zapela, še več, 11 let, odkar sva prvič zapela ta duet, to je bil najin prvi duet. In toliko bolj prikladno, da se ga zapoje na isti gimnaziji, kjer sva ga postavila. Ljubav ima lipe riči, da bar zna sam jednu reč. Lipa rič, da te izliči, ne bi mogla ti uteč. Da si samo ti jača od ti, što mi šapče srca glas. Ti me nikad ne bi pusti, još ima lepi nas. Kad te sretnem, još te gledam, da ne vidiš iz poroka. Još je rana uvijek friška, još je rana preduboka. Kad te vidim i još te gledam, još te ima svud u meni, još te drugom nikom ne dam, još su prsti zapleteni.
da sam samo tija čuti, što ti šapče srca glas. Ja te nikad ne bi pusti, još imali bi nas. Kad te sretnem, još te gledam, da ne vidiš ispod oka. Još je rana uvijek friška, još je rana preduboka. Kad te vidim, još te gledam, još te ima svud u meni, još te drugom nikom ne dam, još su prsti zapleteni. Kad te vidim, još te gledam, još te ima svud u meni, još te drugom nikom ne dam, još su prsti zapleteni. Hvala še enkrat prav vsem, ki ste tukaj noter zbrani v tej veliki dvorani. Počaščen sem še enkrat, resnično, da sem lahko tukaj. In hvala tudi Veroniki na imenu, ne? Boš ti povedala še kaj? Mislim, da si strnil. Srečno. Srečno in hvala. Nova realnost čaka, nova priložnost. Hvala za resnično izjemen nastop. Za glasbo, energijo in čustva, s katerimi ste napolnili našo športno dvorano. Dragi gostje, vabilo na današnji dogodek pa smo poslali tudi Davidu Gorinšku, ki se je nam odzval nadvse dobrosrčno in jasno, malo sebično, ter za nas pripravil točko stand-up komedije. Gospod Gorinšek, vabljeni na oder. Dajmo še za napodovalce en aplauz. Evo ga. Kak smo? Smo v redu? Smo v redu, kaj ste me čuli? Niste? Ste še tu, ko nič ne vidim od luči. V redi. Jaz sem David, jaz se moram sebe sod predstaviti. 8 let se že ukvarjam s tem stand-upom. Ni mi uspel zdaj nek full medijski preboj, da bi vsi vedeli za mene, kar je čisto v redu. Sem me pa jaz zadnjič zabolelo, ko sem prišel takle na oder, nisem še prišel do mikrofona, lahko rekel dober večer, pa mene gospa z druge vrste gleda, pa pravi, Matjaž Javšin še pa kar vrejo zgleda. Hvala lepa za ta smeh. Jaz sem se bal, da bojo sam dijaki tu, ko ne vejo, kdo je Matjaž Javšnik. Dijaki, poznamo Javšnika? 3 tamle. V redi. Ja, jaz sem torej 35 star, šolo sem hodil medijski tehnik v Mariboru, potem sem se v Štore prepisal, te je bil medijski tehnik tam, zato ker kdor ne zmore, gre v Štore. Švasa drore. Glavne, potem smo prišli v Cele, tule smo naši sosedi, malo nižje medijski tehnik še vedno, ne? Ja. Tako da ja, tako včeraj se spomnim, ko sem prišel, bitka bendov je bila tule, noč smo gledali, kolegi so špilali. No, dan se je pa 20 let minilo, 35 sem star in opažam tudi prve znake staranja. Čist prvi znak, ko sem ga res sam pri sebi videl, je bil, pelil sem se mimo ene bajte, pa sem si mislil, lej kak ima lepo zložene drve. Potem sem pa poštir, ko si zdaj ti rekel sam sebi v glavi? Redi. Drug znak, ko je bil pred kratkim, sem imel kilo, tule popkovno, vse tisti, ko vete, to ni zdaj neka hudo nevarna stvar, nevarna je sam, če se tako tele, ko jaz, ko sem se rekel, to bo samo šlo bek. Ne gre samo bek. Jaz nisem vedel, kaj je takle mehurček, se ti tule na popek, ko narejo, jaz sem si mislil, pač moje telo se spreminja, očitno popek tak zgleda po 30-ki, Po me pa 7-letni nečak gleda, pa pravi, daj, kaj imaš ti to? Sem rekel, ne vem, sem, če se primem, pa prdnem, zavibrira. Pa me mali gleda, pa pravi, daj, ti imaš kilo. Pa sem rekel, ja, dobro, imam jih 92, če se mar zlažem, ampak je rekel, kilo imaš, pa sem rekel, kako ti to veš? Pa je rekel, Graham Discovery. Pa naš pes jo je imel. Ti je mogel 400 € plačati. V
Vredi, bo pa greš doktorju, ne, in ti je nerodno, priješ tja, reče, ne vem, 7-letni nečak mi pravi, da imam kilo. On pa, gospod, ni vse kila, marsikdo sem prije, pa pretirava, jaz si dam srajca gor, on pa, ne, to pa je kila. Vem, mi je povedal 7-letnik s TikTok diplomo, tako da, poj tule sem, da je prst gor, pa tam nekaj naučil. Tako da, ja, tudi prvi znaki stare. Zdaj se mi je pa malo tudi samozavest popravila, da še le nisem toliko star, z ženo smo šla čez letališče, pa so me za droge preverili. Sicer jaz se drogiram, sem je fajn vedeti, da malo sumljiv zgledam, tako da se še znam imeti fajn, ja, pred kratkim smo se torej oženila, maja je bilo, in zelo zanimivo, zdaj mlajši se ne v te poistovetili, mogoče vam kako lahko na svet dam, preden se poročiš, 14 dni te ljudi sprašujejo, David, kaj si živčen? Jaz sem rekel, ne, se po moje bo rekla, ja. Po moje se ne bomo lepo oblekli, šli tja pred župnika, da bo rekla, David, jaz sem nekaj študirala. Ful smrčiš. Še bolj me je stara mama presedla, ko je rekla, David, kao ženo se boš? Ja, te pa še nem nehala tabletje, mat. Po pa 14 dni po poroki, so me pa ljudje sprašvali, či je kaj drugač, ne, zdaj, ko smo oženjena, pa dolgo sem govoril, ne, po smo dala pa parket spolirati. Gospodič ne vejo. Zdaj vsak ris, ko sem ga jaz naredil, ne. Tizga, ko je pa ona naredila, tizga smo pa skup. Ker naenkrat je dvojnina, ker naenkrat je romantika, zadnjič mi je celo rekla, David, lej, ko se je ris naredil. Samo od sebe, ker tak. Vredi, potem smo šla pa poročno potovanje, Zanzibar smo šla, smo si prvošla, zato ko je še vseeno bolj poceni kot Krk. Pa res je bolj poceni kot Krk. In zdaj, vsej to je fajn, ful je lepa narava, sem je ful grda revščina. Oboje se splača videti, zato da veš, ki ti živiš. In zdaj prvič je štroma zmanjkalo, jaz nisem mogel verjeti, ko smo šli od letala do letališča, na onem hodniku, temnem je zmanjkalo. Pa Ivana reče, kaj je bilo to? Pa jaz, ja, Afrika je bila. Tak je tu, ne. In zelo dobri prodajalci so, ne. Vsak ti hoče nekaj prodati, še ko nič ne zna po angleško se ti zadere. My friend, njam, njam. Prva stvar, ko sem jo kupil brez šampona, smo prišli, jaz grem 300 kvadratov trgovine, jaz bi imel šampon, on ima sam 5 litrske šampone, ne more manj. Pa nekaj mi govori, pa na, kupil, le nekaj ni vredi, pa sem kupil vredi, te pa kupim, da se stoširam, grem po tuš nalepka, gre dol spoda, še ena avto šampon mi je prodal. Jaz sem še en teden nogene smerehice vohal, vse posod. Po noči sem se zbujal, sem mislil, da sem zaspal za volano, so, ki so luči, ki so. Glede, vsi nekaj hočejo nekaj prodajati. Eden je bil pa tek res iskren z nama, tek brez maske smo se menili, pa je malo pojamral, pa rekel, pa korupcija, pa Afrika, pa to, pa ono. Pa na koncu me je hotel pa tek malo prcneti, pa je rekel, David, kakve probleme imate, kaj v Sloveniji? Pa sem bil tak čist iskren, ti lahko rečem boljše, ko vi. Kamu ne rečem to, da Evropska unija, adijo, ne, da. Ja, kaj bi rekel, ne. Zdaj so nam dali take flaše, ko štopel ne gre dol, to je res hudo. Včasih se poliješ, ne. Sem počakajte, da dobite papirnate slamice, veš, to je pa res hudo, ne. Nič mu ne moraš več pol tam reči. Tek, da ja, ti Zanzibar je mino, pa to. Vredi, jaz sem še eno zgodbo za vas. Zdaj je že kar stara, počasi sem upokojil, ker je 5 let stara. Bilo je med covidom, se pravi med prvo pa drugo karanteno, sem se jaz enega nastopa dol pelo, izravno na Koroškem proti Mariboru, te sem šel v Mariboru živo. In zdaj se pelam, kraj selnica ob Dravi, dež gre po noči, pred menoj se ena marica fura. Pa jaz tako gledam, nekaj mi še reče v glavi, David, prosim, mači, ker nekaj ni vrel. Sem krati, sem ga butla v moje glavi, ko mi je rekel, David, policija rit navija, potem sem se pa smejal na 5 minut. Pa se mi pelamo, pa začnete ona dva bremzati, ker tek brez vsakega žmigovca, brez vsakega znaka se ustavita, sredi selnice ob Dravi do nule, jaz koma zanima pri bremza 1 meter, pa mi se zaleto v rit, pa si mislim, kak zdaj bom jaz skoraj za policaja zaleto, ona dva v tistem rikverc nazaj v mene, tup! Jaz ven z avta, on ven z avta in se gledam, pa je policaj tiho, pa jaz štiram, kam ne rečem, gospod, kaj bilo kaj alkohola? Sta kako lepilo vohala, jaz ne vem, na tak način so me do te sem že Herbalifovci ustavili, Un se mi pa zadere, nisem te videl. Te pa tak vredi, jaz mislim, da smo kaj skregana, In vredi, ovo prije mi do nesreče, cel zmede mi pokaže na avto, pa rekel, kaj si videl? Pa jaz, ja, jaz sem imel kar fajn razgled drugačič. In vredi, pa tekle neko živčno rata, pa reče, ej, kaj bi se lahko mija kaj zmenila?
Jaz rekel, ne vem, to bi ti mogel vedeti, veš. Nisem je šolo hodil za policaja, to bi ti mogel vedeti. Prav še če se lahko je zmenila, tako da jaz ne rečem, čuj, kaj kupiš, kaj trave. Seveda nisem tega rekel sem, ja, lahko se zmenimo, pa je šel na telefon, pa prije nazaj, pa reče, ne da se takih stvari skriti, tega sem zdaj poklical komandirja. Jaz pogledam, kaj je bilo? Policaj je poklical policijo, res? Meni se je stand-up kar sproti pisal. Kaj si ti šmarnico bil, snesker, enjo je. Policaj je poklical policijo, tako da rečeš, elektrarna dobila račun za štrom. Vredi, te pa čakama, tam vse celnice, dež gre po nerodno, jaz sem hotel neko let razbiti, ker se pač vse vzod moram meniti, ko sem tako tele. In mu rečem, veš, tik predno smo se zaleteli, ko smo še čakali. Jaz sem takrat mislil, da to neka taka moderna kontrola prometa. On me grdo bo gledal oči, pa rekel, ne, tega pa jaz ne bi nikoli naredil. Tek hvala za profesionalnost. In vredi, vidva še kar naprej čakamo. V tistem prije njegov partner, vun z avta še lete, prije svetu kul, tako na sreče mi pokaže, pa reče, tega pa ne vidiš vsak dan. Prav ne moram reči, prav isto sta smotana. Na, Gane, ti znaš, brat, on pa pisati. Vredi, pol pošle meni takratna punca SMS in mi pošle, ki si, zakaj te ni domov, vse vredi, jaz sem pošlem posnetek od nesreče, pa je napišem, ne morem se meni, delam na stand-upu. In dobim nazaj, kaj si spet naredil? Spet se na vsak teden nekam zaletim. Tako da imam normo, 4 poštare pa 2 policaja na leto, to je to. Vredi, ne? Po pa prije komandir ni dežurn, zbuditi so ga mogli, ne? On pride jezen, stopi ven z avta, gleda avte, ne more vred, gleda policaja, ne more vred, pogleda mene, pa me reče, pa to bi se lahko zmenili. Veste, kak ne jaz to vem, je? Zato je to kvico, vas, kot to meni govoriš. Vredi, gremo pihati. Meni se življenjska želja spomnila, sploh nisem vedel, da imam policaja, sem zran gledal, ko je pihal. Prav upal sem, da ne bo znal, da mu bo mogel pomagati, ne. Vredi, policaja sem videl pihe, zdaj lahko brem po moje. Sem še enega gasilca vidim, da gre pa neka skuri, pa en doktor, da sam sebe čaka v čakalnici, ne. Pa se še buni, koliko cajta so to ti na malci, ne. Ni čudno staka čakalne dobe. Umrem, sem en taksist, me nekam pelal, pa me na koncu on da denar, pa reče, hvala, šel z menoj, jaz bi se izgubil. Vredi, piham, jaz mi kaže 0-0 in prije on policaj na uho mi prije povedati, še dobro, da nisi nič pil. Jaz sem ti tu somljiv za pijačo, res? Vredi, druga življenjska želja, zapisnik ti dajo za podpisati, spoda piše opombe, karkoli lahko napišeš, mene je tako imelo, da napišem policija, rit navija. Sam nisem, sem napisal policija, se z ritijo zabija. Vredi, okej, jaz se že spučem, gremo že naprej. Tretja življenjska želja, ko sem jo, pa nisem vedel, da imam, komandir je njemu kazen napisal. Jaz sem tako smel, da mi je solzica v tistem pretekla. Prav nisem videl, kaj mu je napisal kot razlog, sem pa da dobijo kazen za vožnjo pod vplivom filma Butec in Butec 2. Kaj bi jaz dal, da ga vidim, kak je šel v uniformi plačati na pošto, veš? Da mu je na šalterju on rekel, imate akcijo, podarim, dobim. Vredi, tisto neko rešimo, komandir gre in že da nogo tekla nad v avto in se obrne pa reče, to je bilo že 3. letos. Jaz sem komik, drugač. Ampak on se je spucal, malo se vzdušil, sprosti, mi se začnejo meniti, da pravi on, je nič, evro obrazec še šparabo, tako da ali priješ čez teden enkrat k nam na postajo, ali pa gremo zale v ruše, pa zrihtamo. Pa jaz gremo zale. Vidim, da sta v formi, ne? Če že imam večer z Modrijani, te gremo plesati. Zdaj šli domov. Pa mi reče, kaj veš, kje je postaja ruša? Pa pravi, te se pa za nama peli. Smo, ne, jaz grem prvi. In zdaj pridemo, tekle imajo -1, imajo garaže, mi se pač v hribu se sparkiramo, že gremo vun z avto, že 5 metrov beg, pa sem čujem, njegov sodelavec reče, kaj si zategnil ročno? Sam tu na tej točki, malo smo želi prijatelji, če ne bi bilo korone, bi se objemali, denar bi si posodali, vse bi bilo. Menim vse, pa pravi, kje si bil ti, pa jaz v Ravnah, veš, sem imel glih stand-up, zdaj boš pa o nama govoril na odru, jaz pa ne, to se pa ne dela. Obljubil je nastop za policijski sindikat, oganite kjer zgodbo in grem povedati. In vredi, rešimo, mi že da papir, jaz že grem, selfija nista hotla narediti, no, si predstavljaš 2 policaja, pa jaz te gled. Kupim vse plakate z avtocesta, pa napišem hashtag vozim 00. In že nekot grem in že grem takle po hodniku ven, pa je za menoj prič, pa se mi zadere. Pa pazi na cesti. Sem bil, hvala enako.
Zdaj pa vse, kaj je bilo škoda na mojem avtu, hvala Bogu, seveda sta mi tablico dol zlamala. Jaz se brez tablice furam, niti tu, nisem mogel imeti, zram sem imel na zicu, takle, pa se furam, pa žiram, jaz bi čim prej rad tole nekomu povedal, B, upam, da me ne bojo spet ustavili, ko sem brez tablice, in C, kaj ne bilo ful hecno, če me policija ustavi, pa lahko njim prvim povem, Tekle, ko se prepolaš iz Kamnice, en hrib je tekle, fontana, pa avtobusna postaja, pa loparček, sem cp, pa si mislim, bum, šakalaka. To je pa zdaj že tango. Tekle se ustavijo na postaje za Marico, pa štiram, če zdaj greš in rekel, se bo zmešalo. Pa prije, cel hladen, dober večer, vozniškem prometnom mlek alkohola, pa jaz tek po 2 minutah, tudi zdaj res ni vel, sem jaz brez tablice. No, ti smene so vsi difuzni. Prav hodo sem ga vprašal, stadi, tukaj dela urnike, bar vas, no, mislim, ne morate biti taki skup s pištolami, pa, Sem je videl, pa se je špilo, z menoj prije mi že pol nazaj, z dokumentami na šajbo, pa pravi, gospod, ki imate vi tablico? Jaz pa čuj, ne boš verjel. In mu dam zapisnika, prebere, pa reče, to bi se lahko zmenili. Hvala lepa, jaz mi daj, Gorinšek. Alpo Matjaž Javšnik, starejše. Hvala lepa, da pomagate vsako leto torej komu. Naj se vse lepo izteče, želim pa še veliko dage lepi prireditev. Hvala lepa. Dragi obiskovalci, dogodek se počasi bliža koncu. Še preden pa končamo, se želimo zahvaliti vsem, ki so sooblikovali današnji koncert. Hvala plesni skupini GCC pod mentorstvom profesorice Omerzu ter zasedbama The Schlagers in Gypsy Sextet pod mentorstvom profesorja Šonca. Posebej se želimo zahvaliti današnjim gostom, glasbenikom Samanti Maji, Jaki Hlišu in Parvani Violet ter komiku Davidu Gorinšku. Svojo prisotnostjo in pripravljenostjo ste pokazali, da dobrodelnost presega čas, kraj in oder in nas povezuje v zgodbi dobrega ali pa saj veste, sebičnega. Goste vljudno prosim, da se nam ponovno pridružijo na odru. Prosim tudi vse, ki ste pomagali pripraviti današnji dogodek, da pristopite za skupinsko fotografiranje. Na oder prihaja šolski band GCC, ki združuje ustvarjalne dijake in profesorje. S pesmijo Življenje je lepo nas bodo spomnili, da kljub vsem preizkušnjam vedno obstaja prostor za upanje, lepoto in vero v dobro. Z njihovim nastopom bomo sklenili današnji koncert, s katerim smo dokazali, da smo, kadar stopimo skupaj, sposobni velikih dejanj. Skupaj nam je do tega trenutka uspelo zbrati malo več kot 4000 evrov. Vsi, ki želite pomagati, še vedno vabljeni, da oddate svoj prispevek v škatlo pri vhodu. Hvala vsem, ki ste s svojim prispevkom pomagali vsaj malo izboljšati svet. Končajmo dogodek z mislijo, da si tu in tam lahko dovolimo malce sebičnosti. Morda lahko, če jo uporabimo pravilno, z njo ustvarimo boljši jutri.